Čez gozd letijo lahne ptice, a brinu se v naročje ne spuste, saj tam le ostre so bodice in ob dotiku zabole. Bodičast nima pisanih cvetov, da jih vesel metulj razniha. Le komu rosa res kost ublaži, svetov in lep je, kakor solza tiha. Pobraten z vetrom, ki skoz gozd šušti, kleče poljublja luč zeleno in podrhteva kot srce, ki s 1000 iglami je prebudeno. Tako kot prva zbirka in tako kot tretja zbirka je tudi v teh drugih dotikih daljav likovna oprema zaupana enemu izmed Prešernovih nagrajencev. Tokrat smo izbrali dela Vladimirja Makuca, za kar se posebej zahvaljujem sinu Vladotu, bo povedal še nekaj besed, in pa seveda njegovi ženi Tonki, da sta nam pravzaprav omogočila dostop do teh risb, ki so iz obdobja tako kot pesmi. Zakaj smo se odločili za Makuca? Makuc nesporno predstavlja enega najpomembnejših slovenskih slikarjev, grafikov. No, tu podobno kot v prvi, v kateri smo predstavljali Emerika Bernarda, smo se odločili za risbe. Čeprav seveda je svoj vrhunec nesporno dosegel v grafiki in pa sliki, je risba pravzaprav tisti temeljni, bom rekel, element Makučevega ustvarjanja, iz katerega pravzaprav je vse izhajalo. Potem, ko je nehal z grafiko, predvsem zaradi tehničnih zadev, ker je grafika zahteva pravzaprav zelo veliko napora, se je Makuc posvetil risbi in kot ve povedati Tonka, ni bilo večera, ni bilo dneva, da ne bi pel svinčnik, da ne bi nastala kakšna risbica, da ne bi nastala kakšna skica, in verjamem, da so te skice, te risbe danes prisotne tudi na tej razstavi. Kaj naj rečem? Vesel sem, da Fraport vztraja pri izdajanju teh pesniških zbirk in res upam, da nam še od leta 1947 pa do 1970 še ostane skupaj ta naloga in da v naslednjem letu, če ne pa letu 2021, izide še zadnji del z poglobljeno študijo in pa seveda še s pesniki, ki so dobili nagrado po letu 2017. Pesniki, ki so danes med nami, seveda bodo brali poezijo. Vesel sem, da so se odzvali gospod Kravo, da je prišel iz Trsta, gospod Jesik, da je prišel iz Ljubljane, in pa gospod Lanšček, da je prišel iz Prekmurja. No, na srečo mu danes sem dogodek v Ljubljani, tako da smo mu malo poti prikrajšali. Vesel sem, da imamo to pesniško zbirko, Dotiki daljav z likovno opremo Vladimirja Makuca in z vašimi pesmimi, in verjamem, da bodo te pesmi, tako kot prejšnje, poletele iz letališča Fraport v svet. Izziv je bil iz obsežne očetove zapuščine zbrati risbe, predvsem zato, ker oče veliko ustvarjal, pa malo manj pospravljal. Tako da je bilo, ko je bila naloga moja zbrati risbe iz tega obdobja, na začetku je bila celo ideja, da bi risbe bile dobesedno istih letnikov kot pesmi nagrajene, oziroma nagrajeni pesniki. V tem se je izkazalo, da to pač ne bo šlo, ampak smo malo razširili ta izbor oziroma malo ga priredili, ampak moram reči, da sem jaz neznansko užival, ko sem to pripravljal, ker sem jasno sproti odkrival ogromno stvari, za katere nismo vedeli, da jih je oče niti narisal. Tako kot je Marko rekel, risal je stalno in potem se je to zbiralo in je bilo res mi v veliko veselje, da sem zdaj lahko ta izbor ob pomoči Marka in ob pomoči gospoda Tuška, ki je knjižico oblikoval, da smo zbrali take primere risb, ki so
ki lepo izgledajo ne samo na steni, ampak tudi stiskane v knjižici. Ne. Tako da res hvala lepa obema najožjima sodelavcama, obema Markotoma in sem res vesel, da nam je uspelo narediti en lep izdelek. Spet so tihe ceste. Spet so tihe ceste, temni mir. Spet so čebele, med, tiha zelena polja, vrbe ob rekah, kamni na dnu dolin, hribi v očeh in v živalih spanje. Spet je v otrocih nemir, v piščalih kri, spet v zvonovih bron, v jeziku avra. Popotniki se pozdravljajo, kuga je utrdila sklepe, divji jeleni so na dlani, sneg žari. Vidim jutro, kako hitim, vidim kožo v pobožnem prahu, vidim vriskanje, kako se pomikava proti jugu. Toledo fant, mala štoparja. Slike so jasne, rože plahe. Temno zapečateno nebo, slišim krik, čaka čas ljubezni, čas visokih kipov, tistih čistih srn, zasanjanih lip. Nihanje molka, začetek brez začetka in konec brez konca, sonce ki sije v svoje lastno veliko oko očesa, ki gleda samo vase in neprenehoma slepo vse vidi. Glas, ki je edini in zgubljen in se ne more nikoli zaslišati. Kamen velik, kosam, ki se trklja okoli sebe neskončno, gora v brezno in znoži teme, ki ne sliši z kraja na kraj, daljava, ki se zgublja v vseh lastnih majhnih daljavah. Voda mnogih kapljic, ki odhajajo brez misli, na konec poti ali kakršnokoli srečanje. Jadro položeno počez, ki pokriva ladjo. Ladja, ki brez konca potuje in ne ve kam, se trese in nosi tovore v škripajočih košarah. Njen trup pa neviden pod jadrom, ki se pregiblje, tiho drsi, tik nad popolno temo, iz katere prihajajo šumi kotrljajočih se odmevov in se kdaj pa kdaj prikažejo gladki hrbti kamenčkov, kot vzdihi mehkih živali, ki sanjajo. Temni studenci so v srcu človeka, vanje poet je pomočil pero in iz krvi, ki po kapljah oteka, vroči mu stihi na strune teko. Burna razliva življenja se reka, nad njo se boči azurno nebo, tuge poeta od veka do veka se kakor mavrice magično pno. Prišel bo dan, ko pojoče globine srčne krvi svoje vrelce zapro. Plamen ugasne in pesem premine. V grozi poslednjič zaškrtne pero, zarja večerna poeta obsine, z milostno roko ga spremi temo. Na začetku je bila samo voda, mrtva voda, jalovo morje. Ko pa je pretekel čas in čas in čas, se je napletlo tako, da je morje postalo mati. Rodilo je otroka. Je že res, bil je majhen in nebogljen ta otročaj, ampak vendarle, bil je živ. Zatorej mu je mama morje namenila prelepo ime, življenje. Potlej pa je mama morje pestovala in pestovala tega svojega otročaja. Pestovala ga in ujčkala v mehki zibki svoje srčne krvi. Otroče življenje pa je raslo in raslo. Ko pa je doraslo, se je postavilo na svoje noge. Saj otroci vsi takisto storijo. Postavilo se je življenje na svoje noge in na kopno namerilo korak.
Kdo ve, zakaj ga je neznana sla gnala z mehkih steza morskih tokov na te trde, kamnate poti? Kdo ve, zakaj? Ko pa je prišel čas ločitve in je življenje od svojega mokrega doma jemalo slovo, mu je mama morje dala za popotno brašno kapljico slane vode, kanček svoje srčne krvi. Odtlej imamo solzo v očeh. Naj vas ne bo sram solze, kadar jo stiska zahteva zase. Solza je naše popotno brašno. Zdavnaj nekoč nam jo je dala na pot naša prva mati, mama morje. Žalik žena pelin bere, komu ga bo dala? Grenko sivo vino vari, komu bo zavdala? Žalik žena pelin bere s hladnimi dlanmi, pelin bere, lepo poje za umrlimi. V kačjem polju žalik žena z ozkimi očmi, vrč pelinovega vina nese med ljudi. Žalik žena, pelin žena, vsak bo sam na svetu, vsak na svojem kačjem polju v pelinovem letu. Le vidim, da ste si že kar prelistali izid te zbirke. Kakšni so vaši prvi občutki? Jaz sem se skrival dolgo, dosti časa ukvarjal tudi kot založnik in moram reči, da je to res tak skladen izdelek, tak predmet, ki je prikupen, je poln nekih vsebin, presenečen in zelo primeren za to predvideno distribucijo, da poleti, bodi si skozi te grafično opremo, kjer so motivi ptic, bodi si pa zaradi tega, ker so seveda ta kratka, zgoščena besedila pesmi pač primerna za to, da človek pogleda morda na letalu in potem zviška tudi na svojo eksistenco malo začustvuje in tudi recimo pač se mu porodijo asociacije. No, zdi se mi predvsem zelo lepa knjiga v prvi vrsti, glede na to, da nisem prebral vsega seveda, zahvaljujoč tem prelepim, tako polnim enega vzdušja, likovnim dosežkom znano perfektnega Vladimirja Makuca. In pridružil bi se Markovi misli, da je verjetno to knjižica, ki bi me čeprav nič rad ne hodim po letališčih, letališč ne maram, imam pa rad pa letim. Ampak bi me na vsakem letališču, kjerkoli po svetu, zelo prijetno presenetili, če bi dobil takšnole darilce in se lahko seznanil torej dobil ta prvi vtis o tem, kaj delajo tamkajšnji kolegi. Je pa res seveda, da je to moje, da tako rečem, življenjsko zanimanje in verjetno je to drugače, kot če bi bil en računalničar. Čeprav bi bilo mogoče boljše, da bi bil računalničar. Ampak v glavnem zelo lep vtis imam. Knjižica je lična, knjižica je pameten, tak raben format in lahko rečem samo, da sem je vesel tudi kot soavtor. Gospod Lajnšček, kako vi vidite to poezijo, tudi vašo, ki bo poletela v svet? Ja, dober večer. Mene se občasno loteva strah pred letenjem, tako da so obdobja, ko letim in so obdobja, ko ne letim in sem zmeraj neznansko vesel, ko pa me nekdo, ali pa če tako povem, ko kje moja knjiga izide
ki je letela dlje kot jaz. Tako zelo sem vesel, ko mi kdo pošlje kak prevod iz kakšne daljne dežele. No in ta pesmica, pravzaprav vse te pesmice bodo zagotovo veliko letele, ne? Če sem prav razumel. Bil sem otrok, roke so prosile in usta je cljala. Bil sem mladenič, roke so garale in usta pela. Bil sem vojak, roke so streljale in usta kričala. Bil sem mož, roke so skrbele in usta ljubila. Postal sem starec, roke so se usločile in usta žebrajo. Čez mesec bežiš čez ledeno nebo, glasovi vate in iz tebe gredo. Človeško hropenje in sončni vihar, ti pa naprej, naprej kot volk samotar. Iz sline za tabo rjasta sled in steza med noži v nedogled. Iz časa si pisan, v čas žrtvovan. Ali si klavec, ali boš zaklan. Danes je bil dan kakor druge dni, ki izginejo brez sledu in spomina. Vstal sem ob 7, pisal do noči, vmes sem obesil perilo, šel v šolo po sina, se igral s hčerko, dokler ni na preprogi zaspala, oštel ženo, ker spet ni računal plačala. Večerjal sem kruh z maslom, popil čaj, v posteli sem prebral nekaj strani, ne vem več kaj. Veke mi utrujeno legajo na oči in zaspal bom, kot ponavadi. Našteval bom rime na i. Na i se rima. Živi, vrvi, žubori, krvavi. A na lepem misel zacepeta. Kaj je najglobje, kar čutiš do sveta? Kaj je najglobje? Da sem, da svet je, da vse je. To se ne rima na i. Je pa razkošno. Sem in vse je. Jaz v svetu, svet v meni živi. Skoraj že spim, a svet je, svet se ne zdi. Slišim rimo, kako mi govori. Pred rojstvom te ni bilo, po smrti te ne bo. A zdajle si, mirno zaspi, mirno zaspi. Pred ogledalom nem stojim in v tujca pred seboj strmim. Kot da zrem prvič ta obraz, vprašujem ga, si ti res jaz? Zamišljeno me zroči in vprašajo, sem jaz res ti? In trezno pravim mu moj jaz nisem ti, ti nisi jaz. Jaz sem le jaz, ki se mi zdi, in ti si jaz le za ljudi. A pravi jaz je dan za dnem, uganka meni in ljudem. Krompir na srcu. Veliko poti si človek utre prek zgodovine. Veliko stvari se na tej poti zgodi. Velika dela počne, kdor veliko vidi. Zvezdam pogleda pod krilo, mikrobom v oči, bogovce norce spremlja k višjim ciljem. S plastiko se pokrije pred nemilim nebom. Vse položaje ljubezni preizkusi, smešne in krute, skroji si zastave vseh barv, žalne in zmagoslavne. Ob pravdi zbere domoljube, cincarje
in kosobrine. Vse te stvari so že v malem prstu zgodovine, vzorne, velike. Pa od tega se svet ne vrti. Svet ima drugačne kroglične ležaje. Pod zemljo, na skrito, rase krompir, siv, brez duha in prave oblike, mozga vsakdanjo prst, čaka na svoj nastop. Človek poklekne in ga izgrebe, v ognju ga pozlati in že se vanj naseli hrustljava slast in nadzemska vodnjava, v prgišču toplina. Ah, domovina, rad bi ti rekel krompir. Kličem besedo za pričo, kličem moč za molk, kličem sebe iz dna svoje duše v neobstojni majski dan. Solze in smeh kličem in zaljubljene vzdihe, naj bom dlan na rami, naj bom češnja v ustih. Roka se je zaprla, nekakšen nič je v pesti. Roka se je odprla, kot usta v zadregi. Kličem palec, kazalec, kličem sredinec, prstanec, mezinec, kličem in kličem. Rad bi si obliznil prste. Pol svojega življenja spim, pol svojega spanja sanjam, pol mojih sanj je v barvah, polovica pa v belem, na črni podlagi. Na pol verjamem, na pol sem žalosten. Pravzaprav ni prehudo, pravzaprav niti predobro. Pravzaprav je zoprno samo to, da nikoli ne veš, če je tema samo odmor ali že konec filma. Kamen molka mi je predramil ravnovesje. Zadušenim krikom na jeziku diham tišino prezira. Večnost otopeljih besed mi oži obzorje. Bolečino morijo kaplje žgoče zavesti. Vročina blato spreminja v prah. Veter odnaša sledove dogodka. Pesem zasipa resnico. In svet in svetloba, in sonce in sence, in oblaki in oblike, in morje in obzorje, in luna ne le polna, ampak popolna, in polje dlan daljave, in veter roka zraka, in ptica prosto srce prostora. In pot in potnik in potovanje na konec korakov, v korenino neskončnega kroga. Glas in vendar molk vsega, molk in vendar molitev vsemu. Prazno zrcalo čarobno in v večni časi čutov brsteče čudenje. In dotik tika nedotakljivo in sluh sluti neslišno in vid nevidno. O skrivno tkanje skrivnosti tkiva, o rojstna smrt, o tajni jezik tajni. Vsemir je ta vse, ta mir in ta je, neizrekljiva Rima Rim. Vse Rim je. O vodi
Kako rata babica? Malo počakaš. Neko jutro, čez veliko let, bo mlad Petelin stopil po dvorišču in, saj ste ga videli, preudarno zastavil. Kratka je bila noč, dan jo je malo podaljšal. Spi, otrok. Dihaj nedolžnost v molk noči. Lice imaš, ki od znotraj svetli, ne v eni, v 100 plasteh, v bajnih krati vzporednosti zasnutkov. Koliko možnosti, ki niso moje. Kolikšna volja seči prek vseh, ki so odživeli in bedijo v smrti, kot varuhi. Koga, česa? Slepa pegica časa. Vsa ljubezen, ki sta jo izklicala edina ženska in edini moški, se je iztočila vate. Slepa pegica časa. Ti si edina preglednost vsemirja, edina pot, ki se je izvila iz pozabe, da bi postala edina nevestica. Slepa nevestica časa. Škrlatni obroč nad motnim zalivom se iz tujine primakne. Znova bežim v oko in želim, da mi prvo srce kot kolibri proti celini vzleti, se drugo, kakor podgana potuhne v tlaku San Giusta. Bolna težnosti se obračam k obzorju, odkuder ladja prihaja, nemudoma, svečano, kakor da nosi sandalovino in ambro za ure žitkega ždenja. Kam se ozreti z obzidka, kako na ploščadi zaznamovati svoj up brez glav. Že lasje neprepoznani na suhem lovijo svoj plen in starec z baretko zareže v nebo. Moj tilnik otožen požene na dan. Bila je voda, voda, ki navkreber teče, taka voda. Globoko sklonjen ta je hodil, kdor jo je hotel iz potoka. Bila je vrba. Vrba kakor roka. Bojda ena sama taka roka in pa njena mrka senca, ki po noči rase in po dnevi pada. Bila je trava. Trava, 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 taka trava. Kdor je v njej obležal, ga je skozi in skozi prerasla, pa je bila še zmeraj trava. Tista trava. Bila je mama, kakor voda, kakor vrba, kakor trava. Taka mama. Dolgo časa nisem vedel, zakaj pišemo prekmurščini. Zdaj pa, ko pravzaprav doživljamo tam na tistem našem koncu, da tisti del prekmurstva, panonskega jezika, ki je ostal na Madžarskem, umira in to dejansko umira tako zelo, da lahko v živo spremljamo smrt jezika. To je neka posebna situacija, nek poseben položaj med otroci, ki hodijo v vrtce, ki so slovenski, jih je samo še, med starši samo še 6% tistih, ki rečejo, da so Slovenci. Tako da dejansko zdaj razumem, zakaj pišem tudi v tem jeziku, pa bom prebral eno pesem, če jo ne boste razumeli, jo z veseljem prevedem. On je bil stari pa čuden, ona pa skoraj gospa. Imela sta dosta panika, rada sta v Kyper bila.
On je imel vero na lanci, ona pa maloga psa. Za njima so kričala deca, da po poštiji sta šla. Štela sta vrablje na placi, v kavarni sta imela svoj kot. Dojil je rožo v parki, pobro golobjo perot. Takšna je bila ljubezen, štiri so vsi se smijali. Takšna je bila ta sreča, mnogi je niso poznali. Te pa je ona zaspala. Tak je zaspala za skos. On se je v črnem igvanti še zadnjič odpravil na most. Sen je bilo malo čudno, ko se to leko zgodi. Vodi pa nišče ni videl, ogen še itak gori. Samo je pesmar zapisal to pesen v svoje srce, če te ga včasih što je pito, kak je ljubezni ime. To je ta pesem, ki nosi v slovenščini naslov Kako je ljubezni ime, je pa izvorno nastala v prekmurščini. Zdaj imate na izbiro, ali jo preberem še v slovenščini, ali preberem eno drugo. Potem pa preberem eno pesem Zanika, ker vem, katera boginja mu je najljubša. Tebi posvečam, zdaj dobro poslušaj. Kot roža je cvetela in on je dišal. Po nečem iz spomina in vetru izdaljav. Tako ga je čutila, kot čutiš redko kdaj. Ga smehom je vabila in vabi ju je maj. Mehko mu je poslala, ker ležal nikdar ni. Vso svilo mu je dala in kožo, ki dehti. Strastjo ga napojila in šla mu je v kri. Kot smola se stopila, ki vonja ne zgubi. Bilo je v tisti noči, ko luna moč ima. Še spal je kakor angel, ko tiho je odšla. Le sled mu je pustila in vzela kos srca. Vsa leta je že išče, nihče je ne pozna. V spominu jo bo nosil vse svoje žive dni. Iskal jo bo v nebesih, a tam je tudi ni. Bila je Afrodita, že drug obraz ima. Kar hoče, to si vzame, se s tabo poigra. Kako pa se vaša poezija, kako se vam sliši prevedena v tujih jezikih? Recimo ta v zbirki je prevedena v španščino. Zmeraj me postavljajo stvari na laže življenje, to se mi praviloma dogaja. Ja. Prej, ko sem začel v ilustracijah, dejansko mislim, da poezija mora stati sama zase, brez ilustracij. Ampak moje knjige, ki so vrhunsko ilustrirane pesniške, so mi pa neizmerno všeč. Recimo Zora Stančič, pa zdaj ta zadnja. Podobno je s prevajanjem. Mislim, da se poezija pravzaprav ne da prevajati. Ne verjamem v prevod kot prevod. Je lahko predstavljena, prepesnjena, ampak potem, ko pa slišim v drugem jeziku, tudi ki ga ne razumem, mi pa zazveni. Tako da tudi to me postavlja na laž. Tako razmišljam, zdaj ta dva jezika, prekmurski, slovenski, pa toliko obvladam, da mi nekako gre. To lahko sam prevajam. Imaš še kakšno vprašanje sicer? Ja. Morda samo še spomin na nedavni dokumentarni film, ki smo si ga lahko gledali na nacionalni televiziji pred nekaj dnevi, o Feriju in o njegovih ravnicah, o vaših ravnicah. Jaz samo lahko povem, da je vse res. Ja. Jaz lahko temu dodam, če smem, samo še 3 tipe. Prvi je, da ne bi itak Miško Kratu, a to je bila že bivša. Današnji, zame ustanovni ljudje, kar se kulturnega melosa tiče, so pa Feri edinstven, res si kalivast. Drugi je Vlado Kreslin, tretji pa Dušan Šarafat. To imamo in to je velik
če me ne vprašate. In ne samo to, Prekmurje čutimo kot del naše duše. Ko smo leta 2017 snovali ta projekt, je bila vsaj za nas na letališču ena glavna ideja ali pa motivacija, da bi pesmi pesnikov Prešernovih nagrajencev zbrali v zbirki, ki bi bila prevedena oziroma bi bile pesmi prevedene v čim več jezikov, in da bi s tem lahko slovensko poezijo pa slovensko besedo ponesli na čim več koncev sveta in se, tako kot že naslov pove, s tem dotaknili daljav. To je bil en tak eksperiment in v bistvu je bilo zelo lepo gledati naše potnike, ko smo jim to knjižico podarili, kako so radovedno brskali po njej in bili pravzaprav zelo iskreno veseli tega lepega pa drobnega darila. Jaz sem prepričana, da bo tako tudi na našem dogodku spomladi, ko bomo tole knjižico, ki izhaja danes, predstavili na posebnem dogodku na letališču, jo podarili potnikom, nanj povabili tudi vas, dragi pesniki. Jaz upam, da se nam boste pridružili tudi takrat. In upam, da se vsi skupaj srečamo tudi ob izidu tretje knjižice iz trilogije Dotiki daljav. Kdaj? Predvidevam, da čez kakšno leto, dobro leto. Tako da to je pravzaprav obljuba in hkrati že povabilo.